tisoč otrok iz socialno ogroženih družin iz vse Slovenije se je konec prejšnjega tedna preizkusilo na otroški olimpijadi. Mladi so spoznali športnike in klube in se z njimi pomerili v različnih športnih. Zmagovalci na piko olimpijadi so bili vsi, zato so domov odšli dobre volje in s kolajnami. Dogodek je organizirala novomeška tovarna zdravil Krka v sodelovanju z Zvezo prijateljev mladine.